spoznali smo se na faksi in potem smo celo živeli kot študentskem domu. Nas je kar nekaj ljudi tu, ki smo se tudi spoznali v študentskem domu. To ni slaba stvar proti študentski dom. Lepo se znoriješ, poj spod dočeš. Prišli smo ta, kako mi to študirali. Visoki, no, na črte vse splanirano, do dneva. Te pa hitro vidiš, ki so tu še eni moteči elementi poleg. Lepo si sami predstavljate, kaj vse to je. Fajn je bilo, lušno je bilo in tako bi rekel, tako če bi Dante prišel svoj cajt študirati oziroma živeti ta, bi tak napisal od tega, da je on živel. Opustite upanje vsi tisti, ki vstopate. Tako je bilo. S papirom je redko, kjer je bil prišel. Z vampom pač, ženske s kakšnim drugačnim. Vsebina pač bila malo bolj druga. Zgodilo se približno v istih urah vseh tip. Pesem je naslovljena Peti dom. Vsi vete, kje stoji Peti dom. In je v bistvu melodija House of Rising Sun. V originalu je to pesem Propadne kurve. Te bi lahko rekli, da je to večnega ali pa propadlega študenta. In House of Rising Sun ne slučajno, ker kolikokrat smo mi tam sonce počakali. Mami srša!
gospod svetski cest, hiša stoji, na joj piše. Se digneš, še čudež zgodi, enkrat vinš je prišel bom,